Živjo, tokrat imam za vas en enostaven recept in zelo dober, ki ga lahko pripravite v bistvu zelo hitro in si ga vzamete tudi za v službo ali pa ga imate kot popodansko malico, zajtrk, kakorkoli. Potrebujemo približno 100 g lahkega mascarpone sira in pa 100 g grškega jogurta. To sem jaz tukaj že vse skupaj izmešala. Dodala bom približno merico vaniljevih proteinov, nekaj pol žličke bourbonske vanilije in pa v bistvu po občutku stevijo. Jaz bom dodala kar približno eno žličko. Vzela sem pa še kivi in pa ananas, tako da vi lahko vzamete vaše najljubše sadje ali pa tisto sezonsko sadje, ki je takrat na voljo. Kot vidite, je zelo lepo in okusen, tako da mislim, da vas je prepričal in si ga boste kmalu pripravili.